Dobrodošli nazaj. No, numerologija nam pomaga med drugim prepoznavati in razumeti darove in talente, s katerimi smo se rodili. Ja, števila so nam lahko v pomoč tudi pri izbiri pravega poklica in tudi pri učenju. No, staršem pa so lahko v pomoč, ko se otroci soočajo s šolskimi izzivi. Dobra tema, ne? Pred začetkom šolskega leta. Z nami je Lili Sorom, numerologinja, ki pravi, da nam števila povedo veliko, torej o našem otroku, tako da bomo danes vse izprašali na to temo, da se pripravimo in oborožimo z informacijami pred začetkom leta. Že pred 1. septembrom. Ja, pred 1. septembrom, tako. Kaj bomo najprej razkrili? Ja, dajmo malo pokomentirati to, kar sva že nekako midva to seštevala. Sva pravilno seštevala, nisva pravilno seštevala? Ne vem, na koncu nam je prišlo 26. Je to tudi že ena številka ali je treba priti do enomestne? Tako bom rekla, za splošno porabno do enomestne, meni kot numerologi pa tudi 26 marsikaj pove. Ampak da ne bi čisto preveč zakomplicirali, seštevek je tisti, ki je najbolj važen. Mislim, velikokrat se izgubimo v vseh teh številkah. Dajmo še enkrat povedati, kaj moramo sešteti. Datum rojstva, datum odvisno, kaj nas zanima. Pa še leto. Mislim, da bomo tudi videli zdaj primer na grafiki, na ekranu. Se pravi, število življenjske poti je seštevek našega rojstnega datuma. Toliko časa seštevamo, da pridemo do ene same cifre. To je eno izmed 5 tako imenovanih osebnih numeroloških števil. Ostalo zračunamo pa tudi preko seštevkov, samoglasnikov, soglasnikov, celega imena, celega priimka in tako naprej. Tako da nekaj računanja vse nje za numerologijo, ni čisto simpel, ampak najbolj tako, bom rekla, pomembno ali pa razkrivajoče število, ko govorimo o talentih, darovih, izbiru poklica, izbiru karijere, kako se soočati s situacijami, ko smo v stiski, ko ne vemo, kako naprej, pa definitivno število življenjske poti. Očitno mora biti matematika blizu vsem. Ampak vse do 10. Vse imamo prste. Vse do 10, ne? Ja, tako, od nič do 9, ja. Mora biti pa enomestno. Tako je. Sicer lahko pridemo tudi do 11 ali 22, 33 to so mojstrska števila, 13, 14, 16, 19 so karmična števila, ampak se pravim, da ne bomo preveč zakomplicirali, pa se zmedli že takoj na začetku. Seštevek je najbolj pomemben. Ja, pa recimo številko, izmišljam si, dobimo 5. Ima enak pomen pri neki osebnosti, kakšna si, ker tudi to pove številka, hkrati z neko karierno usmeritvijo, enako pomeni? Se pravi, imamo 5 osebnih števil. Zelo odvisno je, kam pade zdaj ta 5. Če pade v število osebnosti, pomeni, da okolica to osebo doživlja veliko bolj spontano, svobodomiselno in tako naprej, kar ni nujno res. Če pade v število življenjske poti, je pa dejansko oseba, ki potrebuje veliko svobode, ne obsoja drugačnosti, ima rada, ne vem, tujino, nenavadne stvari, eksotične stvari. Tako da zelo pomembno je tudi, kam pride ta 5. Ampak znotraj teh števil imamo tudi karmična števila, pa mojstrsko število. Zdaj, katera števila so to? To pomeni nujno slabo, čeprav mojstrsko se sliši zelo dobro. Mojstrsko se sliši super, pa običajno pomeni zelo intenzivne situacije v življenju. Mojstri, če tako gledamo tudi v zgodovini, niso imeli najlažje življenjske poti. Tudi Dalaj Lama, ki ga mogoče vsi zelo cenimo in spoštujemo, tudi nima neke poti, v kateri bi sedel z nogami na mizi. Tako da ne, mojstrska števila so 11, 22, 33 in tako naprej do 99, karmična so pa 13, 14, 16, 19. Torej, načeloma odsvetuje se na te datume podpis pogodbe in tako naprej, vse, kar bi recimo veljalo za retrogradni Merkur. Imamo pa možnost takrat stvari iz preteklosti popraviti. To je pa plus karmičnih števil. Dobro, jaz sem prepričan, da naši gledalci in gledalke so že izračunali številke svojih otrok, tako da predlagam, da gremo kar pogledati od 1 do 9. Začnemo z enko. Tako. Enke so zelo samostojni otročki. Se pravi, ta otroček, če mu bomo ukazali, naj se gre učiti, po vsej verjetnosti ne bomo dosegli to, kar si želimo. Trik tukaj je, mogoče ga postaviti v vlogo učitelja. Se pravi, zdaj pa ti mamico nauči, mamica je že malo pozabila, kako se to dela, koliko si to dobro povedal, se pravi tako, oziroma da sam izbere, kaj se bo učil. Ne ali se bo učil, ampak kaj se bo učil. Bo to zdaj matematika, bo to zdaj slovenščina, da ima še vedno občutek neke nadvlade ali pa mogoče kontrole nad situacijo. Enkice so hitre, se pravi, to dosti hitro obupajo, tako da mogoče krajši čas učenja, pa potem še enkrat tako. Ampak predvsem ta občutek, da ga nihče ne prisiljuje, pomemben pri enkicah. Dvojke recimo pa ravno obratne. Dvojke pa rade se pogovarjajo. Od roke najbolj pomagamo s tem, da jo sprašujemo, da se z dvojkico usedemo, da z njo delamo, da se mogoče tudi v družbi uči, se pravi s prijatelji in tako naprej. Preko pogovora, preko tega, kar sliši in preko tega, kar deli, se najbolje uči. Se pravi, tudi če so to zdaj danes online, so določene skupine, že pri starejših, mogoče v srednji šoli to pride prav, da pač komunicirajo
med seboj. Trojke so pa zelo kreativne. Barvite, ja. Pri trojki boste videli vsak naslov drugačne barve, rišejo zraven, čečkajo zraven. Ne to dojemati, kot da ne jemlje resno snovi, ampak pač potrebuje malo umetniške, bom rekel, žilice, poleg vsega. Se pravi, nalepkice, barvice, vse take stvari, ki lahko malo bolj ilustrirajo učno snov. Miselni vzorci grejo njim običajno bolje. Nasprotno pa velja za štirko. Štirke so pa zelo strukturirane, se pravi, štirkam bo še pa že miselni. Tako. Štirka pa rabi ob istem času se učita, ne, ponavljanje, veliko ponavljanja, tudi če ne gre na hitro. Štirke so sicer ljudi rutine in ljudje, ki se načeloma v življenju počasi naprej premikajo. Se pravi, ne misli, da je z otročkom kaj narobe ali pa da se počasi uči, pač rabi to ponavljanje, rabi imeti občutek varnosti, zato tudi ta rutina, da rečemo, ne vem, o 5. popoldne, pol ure delaš domačo nalogo, je zelo dobrodošla, ne, da enkrat o 5, enkrat ob 7, enkrat pred risanko, drugič po risanki, se pravi, to nenadne spremembe in nepredvidljivosti ne dela dobro. Petka, dinamična. Petka je pa, tako se mi zdi, nekako nelogična, no? Po telovadbi, ki smo že tako malo nahajpani in tako naprej, si grejo oni dinamični. Ja, več čas iščejo take aktivnosti. Sigurno, ampak petka, ki je živček, zdaj pa si predstavljate neke logaritme, pa petkica, ko mes razmišlja o fuzbalu. Noč ne bo tistih logaritmov. Pa je bolj, da gre najprej na fuzbal, da da tisto odvečno energijo ven, da se potem lažje usede, pa se skoncentrira na tisto, kar je treba početi. Zanimivo. Šestka, ne? Šestka so pa... estetika. Ja, to so pa lepi zvezki, puhasti zvezki, lepa torbica, 4 različne torbice. Ki smo si vsi želeli, ne? Ja, od najbolj je imel vedno nekdo zraven. Absolutno naša nikoli ni bila najlepša porka duše. Ja, pri šestki je pa ta estetika pomembna. In tudi šestka, preden se umiri, preden zdaj ono vse te kulje, pa vse to naštima, ne? Se pravi, delovni kotiček je tisti, ki je pri šestkici zelo pomemben. Tle lahko zelo pomagamo s tem, da rečemo, ok, če recimo, ne vem, matematika ne gre otročku, gremo ti kupiti en zvezek, ki bo čarobno pomagal pri tem. Šestkice zelo verjamejo v pravličnost, ne? Tudi kasneje v življenju so zelo romantične. Se pravi, pričarati nekaj lepega v stilu učenja. Zdaj, če se malo preslikamo to v odraslost, se spravim, si to klikanje ponovadi ne maramo, ampak če si zraven, ne vem, kavice skuhaš, daš neko musko, malo zaplešeš, je še zmeri boljš, kot če sam razmišljaš. No, sedemka pa bi ravno to, ne? Razmišljajo, kako deluje ta likanje. Sedemka pa je pravlično število. Ja, število misticizma v smislu tega, da je radovedna. Točno to, kar je on rekel. Se pravi, sedemka bo likala, vmes bo šlo zelo na živce, če ne bo srajca res tako zlikana, kot da nikoli ni bila niti malo zmečkana, ampak likalnik, Tesla, škabel, napetost, zraven bo naredila celo doktorsko dizertacijo. Se pravi, sedmice so pač število učenosti. Načeloma se tudi otročki zlahka učijo, ker so radovedni, ampak seveda tisto, kar jih zanima. Tako da sedemka gre zelo v podrobnosti, včasih celo preveč, zato včasih tudi malo preveč časa nameni tistim stvarim, ki mogoče niso tako ključne, ampak tisto, kar se nauči, se pa res nauči. Tako da sedemke so zelo zbrane, pa ne ustrašijo se pred strokovnimi izrazi, ne ustrašijo se pač velikosti učenja. Petkica vam bo šla. Sedemka bo pa rekla, 8 ima pa težave z egom. Res je. Kar je tudi lastna vrednost. Se pravi, pri osmici po eni strani je zelo pomembno oblikovati delovne navade že od majhnega, po drugi strani pa tudi to, da vse ji ne bo vedno dobro šlo in da to ne pomeni, da je zdaj nesposobna, zdaj odrasle besede uporabljamo, to je treba bolj prilagoditi jezik otročka, ampak da ne jemlje stvari, ki ji ne uspejo hitro, kot nepomembne ali nič vredne. Ker se potem zgodi pri osemkah velikokrat je, da se ukvarjajo s tistim, v čemer so dobre, ker sicer v drugi polovici življenja fajn, da ne tratimo časa z nečim, kar nam ne gre. Ampak v šoli sigurno imamo predmete, ki so nam bolj ljubi, pa manj ljubi, se pravi, tle je najbolj pomembno. Nič hudega, če dalj časa traja. Se pravi, nadgraditi tiste stvari, ki so mogoče malo težje. Devetke pa... So sočutne, pa čustvene. Pa znanstveniki, ne? Lahko tudi potem postanejo, ne? Res je. Devetka je zelo zanimivo število in tudi velika verjetnost je, da v šoli mogoče najprej ne bodo našli smisla. Devetka išče globino, se pravi, vedno še nekaj brska. Tisti predmeti, ki so devetki brezvezni, so pač brezvezni. Tako da najdete globino, se lahko najdemo v čemarkoli, če se res za to odločimo. Pa mogoče mi mnogo lažje kot odrasli, kot otroček, se pravi, če zdaj najde neko likanje, kjer ne vidi smisla v ponavljanju ali v nekem deklariranju in tako naprej, najdete
nekaj, kar to popestri, pa da ona vidi namen za te. Taki otroci verjetno zablestijo potem v srednji šoli ali pa na Tako, malo kasneje. Ko sebe najdejo, ko najdejo namen zdaj za tem, ne? Se pravi, ko je to izobraževanje zelo splošno, je vsega veliko in se jim včasih zdi preveč, pa enkrat sebe najdejo po svojo pot, je pa to čisto drugačna zgodba. Kako pomembno je, da vemo, katero število spada oziroma v katero skupino lahko uvrstimo svojega otroka, ne? Kaj potem starši, recimo, ko se pozanimajo in ugotovijo, ne, katero numerološko število spada, ne, v tisto skupino pač otroka, Lažje je. Na kakšen način potem lahko plujejo skozi vse te šolske vzpone in padce? Občutno lažje, ker če ti razumeš dinamiko otroka, ga ne boš silil v nekaj, kar očitno ne deluje. Ne? Zdaj, ko smo mi odraščali, je bilo tako, kaj je mama rekla, kako so delali že 30, 60, 90 let nazaj, ni vedno tako. In jaz mislim, da tudi to ozaveščanje, da vsak otroček je drugačen. Če imamo 3 otročke, so 3 čist karakternosti različni, pač razumevanje mehanizma otroka, pa razumevanje mogoče tudi, če se pa zdaj vrnemo k karmičnim številom, če ima otroček karmične zapise, je pa pomembno, da so ti okvirji trdno postavljeni, da pač ima neko potrebno opremo, da rečemo, ali pa orodje, ali pa zavedanje delovnih navad naprej. Če imamo pa zdaj nekega otročka, ki ima veliko 5, rekli smo 5 osebnih števil imamo, veliko 5, veliko 1, je zelo dinamičen, ki je pa potrebno razumeti, da ga pač ne bomo zmogli, lahko ga mi prisilimo v kalup, ampak dolgoročno naredimo pa veliko škode s tem. Za konec, kako agresivni smo lahko pri tem usmerjanju otroka? Naj popolnoma zaupamo tem številkam? Jaz mislim, da najbolj je treba zaupati svojemu lastnemu občutku. Jaz vseeno, tudi ko govorimo o izbiri imena za otročka, tudi če izračuni niso najboljši, jaz pravim, mama je le mama. Tista posebna vez, ko nam tudi naša intuicija pove svoje. Sam ne bo to intuicija, ne naša lastna travma iz naših otroštva, kako hočemo biti drugačni kot naši starši, ali pa ker se nam zdi, da naši starši so pa res imeli prav, pa bomo mi zdaj isto. Se pravi, naj bo to povezano z otročkom, med otročkom in starši, ne neko miselnostjo, ki jo starši imajo, ne da bi sploh otročka upoštevali. Torej, vendarle moramo poslušati sebe, ne pa notranji glas, ki ga velikokrat nekako preslišimo ali pa ne želimo slišati. Lili, hvala lepa. Najlepše hvala tudi vama, enako. Ti si se prepoznala, ki? Pri meni je šlo nekaj hudo narobe. Ja, veš kaj, mogoče v bistvu ti mora izračunati celotno, tisto numerološko število glede imena in še priimka in tako dalje. Verjetno, ja.